Dober dan vsem skupaj. Zelo sem vesel, da sta danes v Hrastnik, v dom starejših Hrastnik prišla minister za zdravje in pa minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, da sem imel kot direktor doma možnost in priložnost predstaviti vse, kar smo v domu naredili za to, da bi obvladali v najboljši možni meri situacijo okužbe. Danes lahko rečem, da je bilo nekako ugotovljeno, da stvari tečejo v pravo smer, je vzpostavljeno dobro sodelovanje, zastavljeni ukrepi, kadrovsko se stvari izboljšujejo. Iz kar nekaj domov smo dobili informacije, da so njihovi delavci po eden ali dva pripravljeni priditi v dom Hrastnik pomagati. Dva sta že danes nastopila delo, za dve delo, ki smo že tako poročali, da sta prišli v soboto. Intenzivno delamo na tem, da bomo v domu vzpostavili na ustrezen način predpotrebne in predpisane cone, rdečo, sivo, belo. Stvari se bojo spreminjale, tega se zavedamo, se bomo pa trudili, da v skladu z vsemi navodili predpisi zadeve izvedemo tako, da bomo v čim krajšem času zajezili širjenje okužbe in da bomo čez 14 dni, 3 tedne morebiti rešili to obdobje, ki je za nas zelo, zelo zahtevno. Tako da osebno lahko rečem, da sem z današnjim sestankom zadovoljen in da smo pravzaprav se pogovorili o tistih aktualnih zadevah, ki so bile v zadnjem času precej deležne pozornosti javnosti. Lahko zagotavljam, da stvari teče v pravo smer in nekako optimistično gledamo v prihodnost. Lahko rečem tudi to, da bo v soboto še enkrat izvedeno testiranje, brisanje vseh stanovalcev, vseh zaposlenih, da dobimo še enkrat realno sliko prisotnosti okužbe v domu in na tej podlagi bo potem tekle aktivnosti tudi naprej. Hvala lepa. Ja, lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz bom začel z informacijo, ki je danes vse občane in občanke najbolj presenetila. To je bilo včerajšnje ugibanje, ali bo Hrastnik postala karantena, se pravi izolacija Hrastnika. Naj povem, da smo danes z inštitutom, z Nacionalnim inštitutom za javno zdravje o tem tudi govorili. Na inštitutu so zagotovili, da o tem niso debatirali, se pravi, da je to prišlo ven preko govoric, tako da te možnosti v Hrastniku zaenkrat ni. V zadnjih 4 dneh smo imeli med občani plus 4 okužbe, kar pomeni, da smo z ukrepi, ki smo jih naredili, zaenkrat ustavili to veliko širjenje virusa v Hrastniku. Tako da naj pomirim vse občani in občanke, Hrastnik zaenkrat ne gre v izolacijo. Jaz se tudi zahvaljujem na tej točki predvsem vsem strokovnim delavcem, ki so prišli v dom starejših Hrastnik, da so pomagali pri postavljanju, se pravi, vseh potrebnih ukrepov. Še najbolj pa bi rekel, v prvi vrsti smo vsi ljudje in iskrena hvala vsem tistim, ki so se prostovoljno javili iz drugih domov, iz drugih bolnišnic in prihajajo na pomoč našemu direktorju. Jaz osebno sem prepričan, da bomo s današnjim pozitivnim sporočilom počasi vendarle iz Hrastnika lahko tudi kakšno boljšo novico v prihodnji dni dali. V to trdno upam, seveda pa tega ne moramo zagotavljati. Tako da hvala tudi ministroma, ki sta pokazala, da je situacija tako resna, da jo je potrebno takoj obravnavati. Tako da jaz še enkrat rečem, verjamem, da bo v naslednjih primerih domov za starejše kakšna šola pomagala tudi iz našega slučaja in da bo država se še bolje spopadala s takšnimi problemi. Dobar dan vsem, tudi z moje strani, spoštovani župan in direktor in kolega. Torej, v zadnjih 10 dnevih seveda je bilo napravljenega veliko dela in rezultat je seveda, da je situacija zaenkrat stabilna.
da svede drastični ukrepi, kot je že župan omenjal, v smislu svede izolacije mesta, niti približno niso v tem trenutku potrebni. Obenem pa je to tudi dokaz, kar je bilo napravljeno, da se tudi v težkih pogojih in težkih razmerah svede da z primernim načinom dela organizacijo in spoštovanjem ukrepov, svede bolezen zajeziti in jo omejiti. Jaz upam, da bo v parih dneh ob ponovnem testiranju to potrjeno. Pa tudi, če še vedno pride do kakšne okužbe, me ne skrbi na način, kot me je v samem začetku, glede na to, da je ekipa zdaj, lahko rečem, izvežbana in da tudi z dodatno pomočjo verjamem, da lahko situacijo obvladuje. V nasprotnem primeru seveda bomo pač ponovno mogli preveriti, kaj lahko še dodatnega naredimo. Z moje strani seveda tudi zahvala vsem in prostovoljkam in prostovoljcem iz zdravstva in izven zdravstva, ki so prišli in so pomagali seveda strokovnim delavcem in pa seveda vsem zaposlenim in vam tukaj, ki ste se in se držite navodil in pravil, glede na to, da je to res edini način, da lahko normalno živimo vsi naprej, kljub tej okužbi s COVID-19, s katero bomo sigurno tudi v prihodnosti še imeli težave in se soočali. Je pa dejstvo, da znamo v tem trenutku bistveno več, kot smo pred parimi meseci in to vseeno vzbuja upanje. Tako da hvala vsem in v moje strani. Spoštovane, spoštovani, dobro dan. Tri glavna sporočila lahko kot minister za delo po današnjem srečanju z gospodom županom, z gospodom direktorjem tukaj predam. Prvič, kadri. Najprej velika zahvala celotni ekipi Doma starejših občanov Hrastnik za opravljeno delo do sedaj, že pred korono in sedaj. Kot veste, je področje skrbi za starejše kadrovsko in finančno podhranjeno že več kot desetletje in že tako ali tako je to delo pravzaprav žrtvovanje ali darovanje za drugega, za tiste, ki so najranljivejši. V tem času, ko pa se je v domu pojavil virus, stanovalci z okužbo, pa je to za ekipo, tega se jaz zelo dobro zavedam, po dosedanjih izkušnjah, velik pretres. Ljudje se ustrašijo za zdravje stanovalcev, za zdravje svojih družin, za svoje bližnje. V tem smislu priznanje vsem in zahvala, da so nesebično pravzaprav preklopili način razmišljanja v to, da zaščitijo vse te najranljivejše, za katere so pravzaprav tu. Ob tem se zahvaljujem tudi stanovalcem. Direktor nam je danes povedal, da zelo stoično in potrpežljivo sodelujejo, prenašajo in nekako razumejo, da ukrepi, ki jih sprejemajo, so v njihovo dobro in dobro tega, da se tudi Hrastnik kot kraj zaščiti. To je prvo sporočilo. Morda še v zvezi s kadri. Na ministrstvu za delo pospešeno pripravljamo uredbo, s katero bomo lahko konkretno določili način razdelitve sredstev, 30 milijonov sredstev, ki bodo ravno v namen kadrovske okrepitve domov za starejše, zato, da bodo bolje pripravljeni tudi na takšne situacije in pa na redno delo. Toliko v zvezi z kadri. Drugo pomembno sporočilo, ki smo ga tukaj na sestanku izvedeli, je, da jasno sporočamo, da ima Dom starejših Hrastnik dovolj zaščitne opreme. Dom starejših Hrastnik ima dovolj zaščitne opreme. Že prej so jo imeli, gospod direktor nas je seznanil, da so danes dobili novo pošiljko in nadaljujejo tudi z rednimi nabavami. Bistveno je, kar sva s kolegom Gantarjem tudi položila na srce direktorju in celotni ekipi, da se ta oprema pravilno uporablja, da se striktno, torej to velja za vse zaposlene, spoštuje vse predpisane protokole za to, da se prepreči, kolikor se le da, vnos ali iznos virusa iz doma.
in ne dvomim, da po vseh dosedanjih podpornih sestankih in pomočeh to zdaj, kakor smo slišali, dobro poteka. Tretje sporočilo današnjega sestanka, ki se tiče mojega resorja, pa je bolj srednjeročne narave. Namreč vsi skupaj vemo, da je ta stavba neprimerna za dom starejših. Ta stavba je bila namenjena prvotno za dijaški dom in je bila leta 1994, kot nas je seznanil direktor, preurejena v dom starejših. Z gospodom županom in z direktorjem bi se dobili že ta teden, v začetku tega tedna smo imeli dogovoren sestanek, glede načrtov za novi dom. Seveda je ta situacija s porastom števila pozitivnih stanovalcev in zaposlenih ta sestanek preprečila, ni ga pa odpovedala, samo prestavili smo ga na prihodnji teden. Torej, tu kot minister za delo lahko rečem, da se zavedamo tega, da ta stavba ni primerna za dom starejših in da bomo mi svoje delo v zvezi z načrti za nov dom vsekakor resno, odgovorno in kar se da hitro opravili. Nerad obljubljam, ker še nismo preučili načrto, tako da obljubim, da bomo pozorno preučili, poslušali tudi župana in direktorja in videli, ali se lahko to zelo hitro, taka je naša želja vseh skupaj in tudi prebivalcev Hrastnika gotovo, da bi lahko čim hitreje, če je to primeren načrt, to tudi izvedli. Hvala lepa. Torej, najprej, zdaj ste me vprašali konkretno za dom Hrastnik, ampak jaz vam bom odgovoril najprej v globalu. Mi smo takoj po prvem valu, ko se je začel prvi val umirjati, ustanovili skupaj z ministrom za zdravje delovno skupino, ki je pregledovala primere dobrih praks in naše reakcije v prvem valu. Tam smo dogovorili in našli nekaj primerov dobrih praks, ki smo se jih poslužili tudi konkretno tukaj v Hrastniku. Najprej kot minister za delo vsakega direktorja ali direktorico, ko me obvestijo, da se je pojavil virus v domu, pokličem, preverim, kakšno je stanje, ga poslušam in mu dam na razpolago svojo pomoč in pomoč naše ekipe. In to sem tudi gospodu direktorju Hrastnika povedal. Na to se nadaljuje delo na strokovni ravni. V Hrastniku je že bil naš državni sekretar gospod Cveto Uršič z ekipo. Že večkrat so bili tudi strokovne sodelavke z Ministrstva za zdravje in z Ministrstva za delo. Ob tem seveda se potem pod pristojnostjo zdravja v Hrastnik usmeri ekipe, kjer so strokovnjaki za obvladovanje bolnišničnih, preprečevanje širjenja bolnišničnih okužb, epidemiologi in ostali strokovnjaki, ki svetujejo celotni ekipi, kako dom preurediti, to, kar je direktor rekel, v rdečo, sivo, belo cono, kako preprečiti križanje poti, kako tudi nenazadnje ravnati, prinašati hrano, kako čisto praktične zadeve, kako uporabljati pravilno zaščitno opremo. Tako da v tem smislu lahko rečem, da je tudi v Hrastniku šlo vse po tem sosledju dogodku. Takoj ob tem pa smo pozvali sicer skupnost zavodov, da zagotovimo primerne ekipe tudi z področja socialnega skrbstva. Žal od njih ni bilo odziva, tako da so potem strokovne sodelavke Ministrstva za delo in Ministrstva za zdravje po domače povedano šle v akcijo in kličejo domove za starejše, kjer ste pa slišali že župana in kolega Gantarja in gospoda direktorja doma, da so se že številni dali na razpolago. Torej, kot minister za delo lahko rečem, človečnost je dokazana s tem, da so že številni domov in verjamem, da jih bo še več dali na razpolago svoje ljudi, ker kakorkoli v solidarnosti je moč in le tako lahko skupaj
zaščitimo te naše najranljivejše. 30 milijonov, ki ste pomenili, zadošča za koliko, recimo, dodatnih zaposlitev? In še, a mogoče že veste, katerih pet domov, za katero ste se zavezali v koalicijskem sporazumu, bo prišlo upoštev, da jih delite z javnimi sredstvi? 30 milijonov je bila ocena, ki smo jo napravili skupaj s skupnostjo zavodov. Oni so ocenili, da to zadošča na potrebe, konkretno o številkah težko govorim, bo pa zdaj uredba to uredila, je pa to na voljo za prihodnji dve leti. Dolgoročno pa bo to urejeno z zakonom o dolgotrajni oskrbi, ki ga tudi zelo intenzivno pripravljamo na jesensko javno razpravo.